lepo pozdravljeni. Naša televizija je bila ob dnevu državnosti na dveh proslavah. V Ribčah, kjer so se zbrali člani največje opozicijske stranke SDS, in v Zagorju na občinski proslavi v Gaju ob Delovskem domu Zagorje. Naslednji so v kulturnem programu ob številčno skromnejšem obisku nastopili recitatorka Tanja Bašelj in Orleki, slavnostni govornik pa je bil župan občine Zagorje ob Savi in državni svetnik Matjaž Švagan. Četrt stoletja nove države in četrt stoletja novega Zagorja, ker se to nekako podvaja tudi z vašim županovanjem. Se spomnite, kakšno je bilo Zagorje takrat? Ko sem prevzel funkcijo predsednika skupščine s takratnim predsednikom izvršnega sveta gospodom Kojnikom, je Zagorje bilo res eno izmed rudarskih mest, ki je bilo razvojno zapostavljeno v bivši Jugoslaviji kot v Sloveniji. In takrat se začela nova zgodba z osamosvojitvijo, novimi volitvami po letu 90. Takrat je pokojni Janez Režun, potem tedani predsednik izvršnega sveta Janez Lipec, podpredsednik skupščine Janez Globošek, pričel ta ekipa z novo zgodbo Zagorska dolina v osrčju Slovenije. So začele se spremembe, ki smo jih potem tudi z določenimi korekcijami prenesli do današnjega dne. Sam se pa spomnim tistih trenutkov, najpomembnejše, da smo bili takrat prvi v Sloveniji, ki smo naredili koalicijo z Demosom, ravno v smislu razvoja celotne Zagorske doline, in tisti spomini so mi dajali energijo do današnjega dne povezovati, ne se razdvajati, in to je res enkratno dejanje, da sem dočakal 25-letnico kot župan Zagorske doline, in ta prednost, ki je, nikoli nismo govorili jaz, nikoli nisem govoril jaz sem, radim če še kakšne konkretne pobude, ampak vedno sem govoril, mi Zagorjani smo, imamo več kot imajo veliki, smo med najboljšimi v Sloveniji, in te besede izpred več kot 20 let so danes postale realnost in resničnost. In kaj bomo mi Zagorjani imeli več naslednjih 5 let? No, danes sem rekel, da so znane besede izpred 25 let, ko je bivši predsednik Milan Kučan rekel, danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan, in moje sanje danes so, da bi v okviru 30-letnice praznovanja državnosti na tem mestu rekli, da imamo najmodernejši letalski tehnološki center v Evropi, da je Svea, vemo, da se v teh dneh blagovna znamka odkupila, najboljša blagovna znamka na področju kuhinje in lesne industrije, ne samo v Sloveniji, ampak v evropskem prostoru, da imamo termalno kopališče, urejene šolske prostore, predšolski so že vsi urejeni, in da se bodo ljudje še naseljevali v naši dolini, in otroški nasmeh, ki je danes, bo takrat dal še več energijo staršem, detkom in babicem, ki danes radi živijo v Zagorju, in kot jaz vedno rečem, biti danes župan Zagorja je ena izmed privilegijev, ki ga noben župan v Sloveniji nima. Kot rečeno, smo bili tudi na druženju članov Zasavske regije članov stranke SDS v prijetnem okolju Ribnika v Ribčah. V Zasavski regiji so slovesnost ob državnem prazniku pripravili občinski odbor iz Trbovelj, Hrastnika, Zagorja, Šmartnega pri Litiji in Litije. Slovinecem, slovinecem, tako je mati djala, ko me je lide bez obala, ko me je lide bez obala. Zato rej dobro vim, slovinecem, slovinecem, zato rej dobro vim, slovinecem, slovinecem.
Nekaj hudomušnih pesmi je zapel tudi kantavtor Samo Glavan. V nadaljevanju sta zbrane nagovorila podžupan občine Letija Boris Doblekar, v nadaljevanju pa še prvak SDS Janez Janša. Največkrat se zberemo skupaj, večkrat imamo priložnost, da tudi med sabo izmenjamo misli in stališča. Bolj bodo ta jasna in močnejši bomo. Torej, ni dovolj, da se družimo samo na družabnih omrežjih, na Facebooku in tako dalje. Marsikdo je nekaj časa mislil, da je to dovolj. Ni res. Ne? Ni res. Tisto je tudi potrebno, ne, v tem času. Ampak takšno srečanje, kot je tole in tudi drugod po drugih regijah v Sloveniji, ki potekajo v tem času, so še kako potrebno. To naše druženje poteka v posebnem času. Ne. Če to ne bi bil poseben čas, bi na tem mestu končal ta nagovor, ker smo se zbrali predvsem zaradi druženja in rekel, veselja. Tudi bi bilo verjetno bolj prijetno poslušati te krasne pesmi Valva Zorja. Ne pozna se in da imajo že 30 let za sabo, razen po kvaliteti, seveda. In, ampak čas je poseben, no, iz dveh razlogov, zato mi dovolite še nekaj dodatnih stavkov. Zbiramo se v teh dneh po Sloveniji večinoma iz veselja zaradi tega, kar se je zgodilo pred 25 leti. Zaradi tega zgodovinskega dosežka slovenskega naroda, izjemnega dosežka, edinstvenega dosežka v, bom rekel, stoletni, tisočletni zgodovini Slovencev. In tisti čas pred 25 leti, pa tudi še kako leto prej, mogoče kasneje, je čas, ki predstavlja neko vezivo Slovencev, neko vrednostno središče. Čas, ki nas kot narod ne deli in ki dokazuje, da je narod lahko enoten tudi takrat, ko je politika razdeljena, samo če so pravi predlogi na mizi. Zato enotnost naroda imamo empirični dokaz, imamo rezultat plebiscita. Tudi za razdeljenost takratne politike imamo empirični dokaz, imamo glasovanje v parlamentu, ker je bilo treba pol to izglasovati. In ker je Demosova koalicija te odločitve sprejela včasih z enim, včasih z dvema, včasih s tremi glasovi večine. Namo kakorkoli, Slovenci smo tudi po plebiscitu, 6 mesecev po plebiscitu, dokazali, da smo s tisto odločitvijo mislili resno. In to smo dokazali s pripravljenostjo, da odločitev, ko je bila samostojna Slovenija razglašena, tudi branimo. Še posebna zahvala vsem, ki ste takrat bili v različnih uniformah, v katerih ste Slovenijo obranili. Vidim nekaj veteranskih obrazov tukaj, ne, iskrena hvala tudi za nazaj, za tisti čas pripravljenosti za to, da Slovenijo obranimo, kar je uspelo. Janša je v nadaljevanju največ besed namenil aktualni vseevropski temi po referendumu, na katerem so se Britanci in Irci odločili za odhod iz Evropske unije. Danes, ne, ko smo se zbudili v nek dan, ki je podoben včerajšnjemu, pa vendarle ni tak. Ne. Kajti včeraj je neka druga država, bistveno večja od naše, s katero pa smo bili skupaj v Evropski uniji, izglasovala, da bo to unijo zapustila. Mislim na britanski referendum. In Evropa danes ni več takšna, kot je bila leta 2004, ko smo vanjo vstopili. Pred nami je žal nek čas nestabilnosti in veliko trudov potrebno, da se vsaj večino stvari vrne v stare kolesnice. No in v teh časih, ki so pred nami, je Slovenija in slovenska država nekaj, kar dobijo dodaten pomen. Če je mogoče kdo v Sloveniji mislil, da po letu 2004, ko smo postali del Evropske unije, slovenske države pravzaprav ne potrebujemo več, da je tukaj NATO, ki nas bo branil, da je Evropska unija, ki nas bo hranila in tako naprej. Eto, takšne stvari smo slišali. Danes te iluzije ni več. Danes te iluzije ni več. Nekaj, kar je bilo še pred par leti nepredstavljivo, je zdaj
upajmo, da se nikoli ne bo zgodil, ampak je tudi realen, možen črn scenarij, se pravi, Evropska unija lahko tudi razpade. Šla je čez veliko kriz od svojega nastanka, ampak značilnost teh kriz, skozi katere je doslej šla Evropska unija, je bilo to, da pač ni bilo soglasje o tem, kako naprej, kako narediti naslednji korak. Zdaj se je prvič zgodilo in je bil zaradi tega nek zastoj v razvoju. Zdaj se je prvič zgodilo, da je narejen korak nazaj. Da ne gre zgolj za zastoj, ampak gre za korak nazaj, gre za to, da je ena od držav in to ne katera koli, ampak ena od največjih, Evropska unija zapušča. Zdaj, to bo imelo kratkoročne, srednjeročne in dolgoročne posledice. In slovenska država je nekaj, kar mora ponovno stopiti v spredje v teh časih. In Slovenija mora biti pripravljena na vse scenarije. Eden od njih je tudi močnejše povezovanje s sosedi in Višegrajsko skupino. Med vidnejšimi gosti smo opazili tudi prvega in doslej edinega zasavskega poslanca iz vrst SDS Slavka Kmetiča. Sledilo je družabno srečanje, v katerem sta predsednik SDS Janez Janša in podpredsednica sveta stranke Alenka Forte razrezala torto v čast četrt stoletja slovenske države. Janša je pred odhodom na proslavo v Šmartno pri Litiji s članico SDS Fanči Žerko opravil še otvoritveni ples in se slikal z udeleženci proslave. Ko pa se je dan poslovil, so organizatorji zakurili tradicionalni praznični kres. Intervju z Janezom Janšo, ki ga je za nas pripravil Boris Cipot, ste se lahko ogledali v sredo, znova pa ga bomo predvajali še v ponedeljek ob 20. uri. Začela so se praznovanja, ki se upadajo s praznikom občine Hrastnik. Poglejmo najprej, kaj se je dogajalo v podkraju. Hrastniška krajevna skupnost Steklarna je 23. junija pripravila trojno praznovanje. Za dan državnosti, praznik krajevne skupnosti in občinski praznik. Na prireditvi so podelili priznanja kajakašu Janošu Petelinu za izjemne uspehe v dolgoletni kajakaški karieri in triatloncu Denisu Šketaku za dosežene vrhunske rezultate v svetovni seriji Ironman. Več o predsednik krajevne skupnosti Adi Zaletel. Danes imate v vaši krajevni skupnosti kar trojno praznovanje. Pa povejte, katero je to? Trojno? Ja, kot prvo je to, da danes prvi smo imeli otroški program, karaoke. Potem je danes praznik krajevne skupnosti. In pa podelili smo tudi priznanja najboljšim krajanom, se pravi šport, tisti, ki so zaslužili za priznanja. Pa celo mene se predlaga za občinsko priznanje. Ne? Lahko rečem, da je naša krajna skupnost zelo, zelo aktivna. Imamo 8 društev, od kulturnih društev do športnih, dosegamo vrhunske rezultate. Pa tudi z samim programom, ko smo vključili mlade, smo drugačni od krajne skupnosti, ker smo vključili tudi starše in pa mlajšo populacijo, da spozna, kaj je to krajna skupnost in da čuti, da se nekdo tudi za njih zanima in da je skuša pomagati pri vključevanju društva in s tem tudi športne dejavnosti in pa kulturne dejavnosti. Ja, imate pa tudi veliko načrtov za naprej. Načrti so vedno bili, ampak zdaj so sam tisti, ko so za nas neuresničili, oziroma mi nimamo toliko sredstev, da bi lahko uresničili. To je dolgoletni problem, je dostop v naselje sestra Herman Debelaka, to je podvoz, oski podvoz. O njem se pogovarjamo že približno 20 let, ampak ker je to izredno zahteven zalogaj in je last železnice, slovenski železnic, ni pravega interesa. Vrednost tega projekta je okrog 1 milijon evrov, občina sama niti drugega ne more financirati. Iskali smo ustrezne inštitucije, predloge, da bi to na lažji način sanirali, vendar je edina rešitev izdelava novega podvoza. Dejansko so ti ljudje odrezani od sveta, da ni možno, nobena intervencijska, bi se vozilo ni možno, so tudi v takšnem položaju, da ne more prodati hiš in ne dobijo kupcev, čeprav bi se radi odselili. Upam, da bomo v tem obdobju do leta 2018 skušali pritegniti resorna ministrstva in pa slovenske udeležence tudi s tem, da bomo preko medijev opozorili na nevzdržen položaj tega naselja. Že v takem obdobju, v takem razvoju tehnologije, da ni možno sanirati in tak bog podvoz. Kakšna je pa sicer struktura prebivalstva v vaši krajevni?
Ja, naša krajna skupnost je znana po tem, da ima 5 strnih naselij. To je Tvrtica, ki leži pred Dolom. Potem je tu kolonija ob tovarni kibičih izdelkov in pa steklarni. Tu pa je največ prebivalcev, ki so se preselili iz drugih republik. Potem je tu naselje cesta Hrme Debelaka, tu je na Želeniško postajo, tukaj so v glavnem domačini. Naselje Podkraj, tu je bilo včasih naselje samih steklarjev. To je steklarna postavila ta naselje, zdaj pa tudi mešano prebivalstvo. Drugače pa struktura je pa takšna, da prevladujejo zdaj mladi prebivalci. Mladi, ampak ker vemo, kakšna situacija z delom, nimajo časa za ukvarjanje z takim, rekel, ko se mi penzionisti ukvarjamo, se pravi krajevno samoupravo, tako da jih imamo res pritegniti s projekti, da se vključujejo. Drugače pa prisoten interes, videli so, da se nekaj dogaja in jim bomo skušali pritegniti, da se tu ta sodelovanje razširi in bomo lažje delali. Več ljudi več ve in si tudi drugim lahko pomagamo. Lahko pa rečem tudi to, da stremimo, da moramo začeti pri mladih, pri otrocih. Če bomo otroke pritegli, bojo starši zraven, starši bojo povedali drugim staršem in bo šli tudi naprej, se pravi, da smo na pravem koraku, da bomo gradili od temelju našo družbo. In tu je tudi naš cilj, razvoj krajevne skupnosti, da postanete prebivalci pa res odgovorni za svoje okolje, v katerem živijo. V torek je v Planinskem domu na Kalu potekala druga novinarska konferenca občine Hrastnik, na kateri je župan Miran Jerič predstavil občinske dosežke v letošnjem letu in nas seznanil z načrti in projekti, ki se jih nameravajo lotiti v prihodnje. Izpostavil je nekaj uspelih projektov, kot je izgradnja regijskega centra za ravnanje z odpadki v Zasavju in projekt ureditev infrastrukture obrtne industrijske cone steklarna TK Hrastnik, ki ga želijo uresničiti. Povedal je, da nameravajo v ta namen v Resnici zgraditi dva nova objekta z 48 stanovanjskimi enotami. Omenil je še projekt rekonstrukcije in novogradnje podružnične šole na Dolu. Gospod župan, kako ste zadovoljni z deli v preteklem letu? Jaz mislim, da smo tudi v tem preteklem letu veliko postorili v občini Hrastnik. Uspešno smo zaključili z črpanjem evropskega denarja v prvi finančni perspektivi. Dokončali smo regijski center za ravnanje z odpadki, kjer danes učinkovito in pa celovito gospodarimo z odpadki. Dokončali smo energetsko sanacijo osnovne šole, prizidek in energetsko sanacijo vrtca v Hrastniku. Veliko drugih manjših investicij smo odpeljali, predvsem pa smo pripravili vse potrebno za dobro črpanje evropskega denarja tudi v tej naslednji finančni perspektivi. Žal do današnjega dne se je zgodil samo en razpis in to je bil razpis za izdelavo celostno prometnih strategij. Na tem razpisu smo bili uspešni, dobili smo 50 000 evrov, seveda računamo v prihodne, da pa bodo razpisi za naše razvojne projekte in da bomo tudi v prihodne pridobili znaten delež evropskih sredstev. Župan je omenil tudi uspešno zaključen projekt v krajevni skupnosti Steklarna. Krajevna skupnost je zaznamoval najbolj en velik projekt, ki je eden od največjih na področju investicij v lokalne in pa javne ceste v naši občini. To je odsek od Ferka proti Venetemu, gre za cesto, ki je dolga približno 927 metrov. Investicija je vredna skupaj za izdelavo projektne dokumentacije 126 000 evrov. Projekt bo dokončan do konca meseca julija in mislim, da bomo zelo zboljšali kvaliteto življenja in bivanja ljudi, ki želijo na tem območju. Nam lahko predstavite problematiko v zvezi gradnje oziroma izboljšave gradnje šole na Dolu? To je eden od najpomembnejših razvojnih projektov v tem mandatu. Mi smo se odločili in sprejeli seveda po mojem mnenju odgovorno odločitev, da bomo s to investicijo štartali v prihodnem letu, takoj po šolskem letu v mesecu juniju, dokončali do junija leta 2018, pridobili uporabno dovoljenje in dali šoli možnost, da v enem mesecu pripravi vse za pričetek šolskega leta v 2018. Razlogi, ki so nas navedli k takšni odločitvi, jih je več, povedal bom pa samo dva.
Nam na podlagi vseh terminskih planov, ki smo jih izdelali, bi se zgodilo, da bi lahko izbrani izvajalec v letošnjem letu zdeli pričel tam nekje konec meseca oktobra oziroma v začetku meseca novembra. To bi bilo neodgovorno, ker če se zgodi huda zima, potem v zimskem času ne bi investicijo morali izvajati. V 4 mesecih pa tako takšno veliko investicijo je nemogoče zaključiti in bi imeli 2 šolskih letih naše otroke na različnih lokacijah po Hrastniku tudi dodatne stroške. Drugi pomemben razlog pa je, v katerem sem že prej nekaj povedal, da do današnjega dne ni bilo nobenih razpisov. Mi pa želimo tudi zaradi ostalih razvojnih projektov pridobiti tudi znaten delež evropskih sredstev za novogradno oziroma za rekonstrukcijo Dovske šole in če bi z investicijo začeli sedaj, potem ne bi bili upravičeni do tega denarja in zato smo seveda tudi sprejeli takšno odločitev. Več pa takoj po tej oddaji, ko bo naš gost tedna, župan Miran Jerič. Sledijo kratke oglasi. Varno vožnjo lahko staršom častiš spa doživetje. Še vedno pa ti ostane dovolj denarja za top zabavo s frendi. Prišpare pri zavarovanju, ne doživetih. Z mobilno aplikacijo Drive. Baran Drive za poln life. Zavarovalnica Triglav. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje otokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju AHAC. Pokličite 03 56 30 295. Oho, ko pa nosiš v vrečki? Ni da ni, v Eva je centu se vse dobi. Krajani Dola pri Hrastniku, po številu prebivalcev sicer druge največje krajevne skupnosti v Hrastniški občini, praznujejo svoj krajevni praznik 18. junija, na dan ustanovitve krajevnega odbora Socialistične fronte slovenskega naroda. Na priložnostni slovesnosti, popestreni s krajšim kulturnim programom pred spomenikom padlih borcev v centru Dola, sta prisotne dogovorila predsednica krajevne skupnosti Dol pri Hrastniku Nataša Kreže in hrastniški župan Miran Jerič. Veliko dobrega jim je zaželela tudi poslanka državnega zbora Vojka Šergan. Ob koncu slovesnosti so podelili še tradicionalna priznanja za služni krajan. Letošnja so prejeli Miran Hribšek, Ivica Cepuš in Mira Košir. Moram priznati, da sem zelo zadovoljna in tudi presenečena nad odzivom, bom rekla, tako strokovnih delavcev na občini kot župana, da zelo radi prisluhnejo našim predlogom in pobudam in kar precej od njih nam jih je uspelo tudi dokončati in realizirati. Tako da smo zadovoljni. No, tiste dva najbolj obetavna, pričakovana, težko pričakovana objekta, naloge pravzaprav pa so priložene na nedoločen naslednji čas, s tem, da naj bi adaptacija šole vendarle stekla v naslednjem letu. Ja, res smo dobili zagotovilo župana, tako da na prvo reakcijo smo se mečken pobunili, ampak potem je pač sledila utemeljitev in razlaga in smo jo sprejeli, ampak resnično ga bomo držali za besedo, da bo to res naslednje leto, ker smo že res 20 let čakali podobne obljube, ampak zdaj so se stvari res začele premikati, tako da mislim, da določena sredstva, ki so bila že namenjena v ta projekt, da se pa zdaj ne bi bilo smisla projekt ustavljati. Tako da sem skoraj prepričana, no, da bo zadeva drugo leto stekla. Krajevna skupnost živi prijeten, dinamičen utrip kulturnega, športnega življenja, pa vendarle pojavljajo se tudi neke temne sence. V preteklosti, delimo pred 2 letoma, približno so Dolani ostali brez ekspoziture Ljubljanske banke. Letos tudi ta ponesrečena menjava, predstavitev, pošta, nam vsem skupaj ne gre ravno nekako na dušo,
Kaj narediti, da v prihodnje ne bi bilo kaj takega? Namreč tudi vse bolj se govori, da bomo ostali v doglednem času brez ambulante. Ja, to so res stvari, ki dajo občutek, da kraj počasi izumira, ampak ni. Tisti, ki živimo, vemo, da je res dogajanje živahno. To, kar je bilo pa omenjeno, banka in zdaj še pošta v drugačni obliki poslovanja, je tudi nas zelo presenetila. Žal, lokalna skupnost nima direktnega vpliva na poslovanje same Pošte Slovenije. Lahko dajemo neke pobude, namige, zdaj razmišljamo, da bi delovni čas vseeno poskušali prilagoditi, ker zdaj je res delovni čas okrnjen. Tako da tukaj vidimo eno možnost, no, izboljšave, da bi pa kdaj imeli samostojno pošto, to pa mislim, da je preteklost. Ne. Banka pa spet odvisna od ponudnikov, ki pa v našem kraju ne vidijo potencijala, se pravi premalo komitentov. Najprej čestitke za priznanje zaslužni krajan. Takole se mi zdi, da ta priznanja v gasilske vrste romajo bolj poredkoma. Se vam ne zdi tako? Ne, vse jih dobijo. Dobijo tudi gasilci. Ne, tako da ni poredkoma, mi ne zdi. Je že kdo pred vami prijel to? Ja, že, velik. Torej, ste delavni? Ja. No, slišal sem, da ste v gasilske vrste stopila pred davnimi 25 leti, menda 1981 leta. Kaj vas je pravzaprav gnalo? Je to dejstvo, da imate moža gasilca? Ne, takrat še se nismo spoznala, ampak takrat, ko sem pa bila sprejeta, ko sem delala tečaj, takrat smo se spoznala. Drugače sem pa tu bila prek jutranke. Smo mogli imeti desetino v jutranki in takrat sem bolj pristopila v gasilski dom dol pri Hrastniku. In danes ste gasilka z dušo in srcem? Ja. Slišal sem, imate tudi že posebne zadružitve? Ja, sem za veterane, tako da sem zdaj prevzela funkcijo za veterane in tako da to je. Po odpravnem odbori tudi, ne. Kako pa je z naraščajem, z mladino v gasilskih vrstah? Ja, joh je kar. Je, so zelo uspešni, tekmujejo na vseh, kar se tiče teh tekmovanjih. Je kar, po mladek je, no, zdaj enkrat je. Mar to pomeni, da bomo v naslednjih letih zopet koga iz vrst gasilcev srečali na tem istem mestu z novim priznanjem zaslužnega krajana? Lahko tudi, drugo leto. Mira, najlepša hvala, pa bodite pridni še tako tudi v prihodnje. Bom hvala. Preletimo še nekaj drugih dogodkov. Prejšnjo sredo je v prostorih upravne stavbe Rudnika Trbovlje-Hrastnik potekala tiskovna konferenca, na kateri je direktor Janez Žlak predstavil trenutno stanje v družbi. Do zdaj je družba uspela prodati za približno 1 milijon evrov nepremičnin in opreme. Sprejela je tudi sklep o prodaji Spektra. Sredstva od prodaje pa ne zadostujejo za poplačilo dolga banki, ki znaša 10,5 milijona evrov. Hkrati pospešeno izvajajo sanacijo površin ter urejajo vhode v jamo. Opravili so tudi revizijo dela nekdanjega direktorja RTH Bojana Jelena, ki je po besedah Janeza Žlaka pokazala, da sta bila vsaj 2 od 5 poslov nekoliko nenavadna. Rekli ste, da je pri vas zaposlenih še 68 zaposlenih in do konca leta je načrtovano 36. Kakšna pa je njihova struktura glede na izobrazbo? Ja, precej od teh zaposlenih so rudarski tehniki oziroma inženiri, kar se tiče pa upravne stavbe, pa so različni profili od srednješolske do tudi recimo ekonomistov. Pa starost je tudi različna? Starost je pa seveda tudi različna. Nekje tisti starejši, ki imajo pogoje, bodo v 2 letih normalno šli seveda v penzijo. Ostali, mlajši, pa seveda z zaprtjem RTH konec 2018 mora razmišljati tudi v alternativnih zaposlitvah. Pa da gremo še v Spektru. Spektr tudi prodaja stanovanja. Kako gre zdaj s to prodajo, da grejo stanovanja v privatno last?
Ja, Spektr se je odločil, da prodaja stanovanja starejša v tem trenutku kot 50 let. Uh-huh. Najemniki dobijo na dom seveda ponudbo. Uh-huh. Moram priznati, da je prodaja kar uspešna, se odzovejo. Spektr pa jim pri tem svetuje, recimo, katero banko, recimo krediti in tako naprej. Se podpiše pogodba in stanovanje se proda. Ja, in kakšno je približno razmerje med prodanimi stanovanji in tistimi, ki so še vedno vaši, da tako rečem? Ja, trenutno ima Spektr v lasti še 2150 stanovanj približno, v upravljanju pa nadaljnjih 2000, tako da celotno obvladovanje preko 4000 stanovanj. Zdaj samo številko prodaje v tem letu, pa vam lahko javim kasneje, pa ne bi v tem trenutku vedel z glave. No? Nekaj sem pa slišala tudi o tem, da bi mogoče Zagorje imeli kao svoj Spektr. Torej, zdaj, če prodajate, da bi oni svoj del odkupili. A to obstaja ta možnost? Možnost vedno obstaja, kajti v Zagorju, kot vemo, je tudi upravljalec, ne, prihaja z Zagorske občine, ki upravlja stanovanja v lasti družbe Spektr. Ne. Tako da pobuda, če bo dana, vsekakor smo tudi mi seveda dobrodošli in so je dobrodošla in nekako bomo šli lahko nasproti. V taboru Mojca so se začele največje počitnice v Sloveniji, ki bodo trajale 9 tednov in pod strehe znamenitih hišic zvabile več kot 2000 otrok. Med njimi bodo tudi otroci iz Zasavja, ki jim je bivanje v taboru omogočil Rotary klub Kum Zagorje. Pridružili se jim bodo vrstniki iz Srbije, Bosne in Črne gore. V ponedeljek so se v Zagorju sestali otroci, ki bodo letos letovali organizaciji kluba, njihovi starši in člani kluba. Predsednik Rotary kluba Kum Zagorje Janez Lencel in Anja Brečko sta povedala. Ja, to je že zdaj šesto leto tradicionalno. Lansko leto so se pridružili tudi kolegi iz pobratenega kluba iz Ulcina, se pravi iz Črne gore, potem iz Renjanine iz Srbije in iz Brčkega iz Bosne in Hercegovine in iz Slovenije, se pravi iz naših tega revirja, širšega revirja. Tako da bojo dejansko iz treh oziroma štirih držav na tlej bivše Jugoslavije. Pravkar ste imeli sestanek, pravzaprav še poteka, sestanek starši in učenci, ki bodo z vami šli na letovanje. Koliko pa jih je z naših krajev? Danes Slovenije jih je sedaj 11. Bilo je rečeno, da je bilo 14, ampak koliko zdaj imam podatek, bi jih bilo naj 12. En še razmišlja, če bi se lahko tudi pridružil naknadno v zadnjem trenutku. Tako da tam vse skupaj bi bilo okoli 24, da se pravi ta skupina, ki jih Rotary organizira oziroma financira. Tako da je to ena prijetna skupina in potem se skejo zelo dobra prijateljstva in znanstva. Torej, izkušnje so dobre? Ja, vsa leta so zelo dobre izkušnje, zato smo tudi zadovoljni in smo si upali tudi v ta projekt IT in da je potem, se pravi, otroci so iz vseh krajev, različnih kultur, različnega govornega področja in res so pozitivne izkušnje. Letos bo šla v tabor Mojca, kaj pa pričakuješ od tega? Ja, pričakujem veliko novih prijateljstv, fajno dogodivščino, pa da bi se čim več iz tega tudi naučila. Pa ti je že mogoče kdo povedal, kako je tam? Ja, lani je bila moja sošolka tudi in mi je rekla, da je bilo ful dober, pa da se je imela zelo fajn. Potem se pa tudi ti imej ful dober. Ja, hvala, bom. V ponedeljek je v Zagorju potekala 12. redna seja občinskega sveta. Svetniki so sprejeli prostorska načrta za območje Šikovec in Zajec na Izlakah, za zidalni načrt Potoška vas šola in Levi breg Kotreleščice, spremembo letnega načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem za leto 2016, prisluhnili pa so tudi večjim poročilom za leto 2015. Strani stanovanjskega podjetja pa so pred poročilom predlagali še razširitev dejavnosti stanovanjskega podjetja Zagorje. Danes ste na občinski seji predstavili predlog o razširitvi dejavnosti stanovanjskega podjetja. Kaj bo to pomenilo za vaše podjetje in za občane?
Ja, res je. Danes je bilo na občinskem svetu podan predlog, s katerim je bila že seznanjena in tudi ga je podprla skupščina stanovanjskega podjetja, in sicer v tem smislu, da bi se osnovna dejavnost stanovanjskega podjetja razširila z telekomunikacijskim oziroma telemetričnimi dejavnostmi, kar bi pomenilo neko dodano vrednost na področju storitev, in sicer bi to omogočalo prebivalcem oziroma stanovalcem, da bi nadaljavo oziroma samostojno spremljali porabo po svojih števcih, elektrike, vode in drugih podobnih stvari. Nekako bi šlo to v smer pametnih hiš. To bi bila neka dodana vrednost, to bi dejansko pomenilo, da bi tudi stanovanjsko podjetje šlo korak s časom, omogočilo oziroma izkoristilo vse te možnosti moderne, napredne tehnologije, ki so nam danes na voljo. To še ne pomeni, da se bo to zgodilo jutri, nekako s to doregistracijo se s tem formalno odprejo možnosti, da se stvari razvijajo v to smer in da smo formalno pripravljeni na trenutek, ko pride in bo zrel za vključitev v naš stanovanjski fond. Torej bo odvisno tako od časa kot tudi od financ? Absolutno, od časa, od financ, od priložnosti, ampak nam se zdi v tem trenutku predvsem pomembno to, da smo pripravljeni na tisto točko, da ne zgubljamo na času. Poročili sta podala tudi direktor komunalnega podjetja Zagorje Sandi Grčar in direktor Ceroza Vili Petrič. Svetniki so razpravljali še o predlogih za podelitev občinskih priznanj v letu 2016, izplačilu sejnin članom svetov javnih zavodov in tekočih zadevah. Komunalna Zagorje upravlja s pokopališčem Zagorje, kot tudi s sedmimi ostalimi pokopališči. Seveda prostora ni za 15 let, ko ste pač omenila, prostora je za leto dve, mogoče največ tri. In seveda mi že od leta 2008 zaradi tega, bom rekel, pišemo vsako leto in opozarjamo naše lastnike, se pravi občino Zagorje, da naj odkupi oziroma razširi pokopališče Zagorje, kot tudi seveda odkupi zemljišče in razširi pokopališče Šentlampet. To je pač, mislim, da je to naša naloga kot upravljavca, seveda naloga nekega lastnika, pokopališče pa verjetno ta, da seveda izvrši odkup zemljišča in razširi neko pokopališče. Zdaj omenili ste, da ste že videli neke načrte, ne vem, je šlo za idejno zasnovo ali kakorkoli. Je mogoče v pripravi tudi kaj podobnega, tako kot imajo v Hrastniku, recimo plošče, ki v neki steni, ki zajemajo toliko manj prostora ali pa ne vem, kakšnakoli druga rešitev? Ja, res je, videl sem idejne rešitve, se pravi širitve pokopališča Zagorje, ki med ostalim seveda predvideva oziroma vključuje tudi to, kar ste pač omenila, se pravi neke plošče pogrebne, se pravi žarni grobovi in tako dalje, tako da vse, kar dejansko se rabi, je že vključeno v teh idejnih zasnovah. Hvala. Danes ste na občinski seji podali tudi poročilo za preteklo leto, bilo je tudi kar nekaj vprašanj, kaj pa vaš komentar? Seveda, če podjetje, pa ne to, ki ga vodim, vsako podjetje ima boniteto 2A oziroma v tekočem poslovnem letu dobi boniteto 3A, kar pomeni, da spada med 4,2% najboljših podjetij v Sloveniji, sem lahko s poslovanjem svojega podjetja, ki ga vodim, seveda zadovoljen in upam, da je s tem zadovoljen tudi lastnik. To je vse, kar smo pripravili v tej oddaji. Sledi oddaja Gost tedna, v kateri bomo pred občinskim praznikom gostili hrastniškega župana Mirana Jeriča. In kaj bomo predvajali v naslednjem tednu? Od ponedeljka do konca avgusta gre oddaja Veter nosi pesem mojo na počitnice. Seveda pa bomo predvajali posnetke oddaje, v katerih smo gostili glasbenike. V ponedeljek bomo ob 20. uri predvajali posnetek slavnostnega koncerta Moškega pevskega zbora Zarja Trbovlje in po njej posnetek intervjuja z Janezom Janšo. V torek ob 20. uri vabljeni k ogledu oddaje Pogled, v kateri bosta Vili Kovačič in Rade Stanič predstavila temo Pravosodje v črni luknji. V sredo bomo ob 19. uri predvajali oddajo Sreda v sredo in ob 20. uri športno oddajo Skok v šport. Gostili bomo motokrosista Maksa Mauserja. V četrtek bomo ob 20. uri predvajali oddajo Pogled, v kateri bo Goran Ajtič govoril o Meksikajnarjih.
V petek bomo predvali informativno oddajo 7 in oddajo Gost tedna, katere gost bo Marjan Klančnik, ki bo spregovoril o svojem novem knjižnem delu in zgodovini medijskih toplic. Med tednom bomo predvali tudi otroško oddajo Ustvarjalne minute. Vse naše oddaje si lahko kadarkoli ogledate tudi na naši strani na YouTubeu. Bodite z nami še naprej. Imejte se lepo in nasvidenje.